gospod Rafko Irgolič, hvala, da ste nas tokrat na obisk sprejeli k vam, pa kar na začetku. Tole pesem, ki sva je zdaj le zapela, sama pojem že 15 let. Da, to me pa res preseneča. Kakšni so vaši spomini na Titanik in na tole sodelovanje? Sem rekel, a lahko pridem enkrat na vajo k vam, da bojo fantje presodili. Ali bom jaz to pel, ali bo pa eden od njih. Moj črni konj ne rabi uzde. Takrat ste imeli na glavi en klobuk. Klobuk, in sloveli ste po tem vašem klobuku, je bil to nek zaščitni znak vaš. V Kanadi sem ga kupil. Prvo ni sedleri. Kanadi, žena moja ve, ki je sigurn. Tole je ta klobuk. Ja. O, hvala lepa. Prosim. Dajte ga prosim poskusiti. Tak. No, tako. Ja, takole so. Kakšni so vaši spomini na let, več kot 50 let vašega glasbenega ustvarjanja? Ja, lepi. Lepi, predvsem je uspeh v tem, da te ljudje spremejo in da te nekatere pesmi vsaj spreme tudi druga generacija, pa tretja in da se to zapiše v narodov spomin, to je največ uspeh. Sicer pa ste začeli vi s petjem na študentskih plesih. Ja, mene so našli na študentskih plesih, ja, v Narodnem domu so bili takrat plesi, mladinski, to je bilo eno drugačno druženje, kot zdaj ni bilo z klubov in to. Zahod je takrat prodiral k nam, novi filmi so prihajali tele zahoda, ne? In smo se pač nadušili za to. Ne? Še danes imam spravljene tiste note. In pa so to prevedli. Ne? Ste pa po izobrazbi... Ja, jaz sem zobotehnik in zobotehniko sem tudi rad, ne? In to sem delal ves čas, to še zdaj. Kaj to pomeni? Kaj ste potem? Ne delam več. Popravljali ste luknjice v zobeh? Ne, ne. Mi smo tisti, ki delamo te nadomestke. Aha. Ustičke, prevleke, proteze. Aha. Mi tisti, ki z rokam to naredimo. Jaz sem se nekako osko specializiral za totalne proteze. No, to je druga zgodba. Ampak sem šel po izobrazbo tudi malo po tujini. In sem se nabral določenih znanj in sem potem to seveda so me porabili na srednji šoli in zdaj tudi na tej visoki šoli. Za zobotehniko, v praktičnem delu pouka. Kako se počuti človek pri 80-ih, 81-ih letih? Številka ni glih prijetna, veste. Ja, ampak zanj mi je rekel eden, kako se počuti stoletnik. Kako? A veste kako? Ne vem. Dolgo je treba čakati. Ja. In to je sigurno res. Še kakšna misel za naše gledalce ob koncu leta? Vesele, zadovoljne božične praznike in veselo, uspešno, mirno leto želim.